samo postavitev sem poskušal umestiti v nebovana središča, s tem, da sem iz hodnika simbol mat prinesel v tako imenovan studio, ki danes služi predvsem temu, da lahko govorimo v miru in drugače, simbol mat prvenstveno mora biti postavljen v nebovalnih središčih. Zdaj vzeti, imamo pa pogled v bistvu na sodobne potrošnike, kako pač ta proces poteka. Najprej tam imam posnetek prve postavitve, ki se je izvedla v okviru računalniškega festivala v Mariboru. In to je bilo v City centru in to je bila skrita kamera kot dokument prve postavitve. To je realen del, na projekciji bom pa skušal analizirati samo delo. Najprej Global Art, potem pa še projekt IPOE. Najprej se je pojavila vizija. Vizija je prišla, ne vem, mogoče v sanjah, mogoče v, ko sem se vozil na avtobusu. Videl sem veliko črko M na nakupovalnem središču Mercator centra v Šiški. To se ni pojavilo kar samo po sebi. Kot mladki par sem ostal, ko prideš iz akademije, brez ateljeja in sem skušal sem si poiskati prostor za delo, atelje in v bistvu se pojavila ta vizija, kaj če bi se naselil v reklami. In potem sva v sodelovanju s Sašom Sedlačkom izdelala cel niz različnih projektov na temo naseljanja reklame, v katerih sva skušala realizirati galerijske kocke, youth kostle. Vse to razglabanje pa je pripeljalo do tega, da so oba začela producirati umetnost, ki se je iz galerij preselila v nakupovalna središča. Takrat sva naredila analizo trga, kaj se danes v bistvu dogaja v 21. stoletju in sva odkrila, kdo danes vprašuje po umetnosti. Posameznik, ki išče osebni simbol v umetniškem delu oziroma organizacije, ki so verske skupnosti, država oziroma ti globalni monopolistični sistemi. Kot vsi vemo, monopolni poslovni sistemi prevzemajo pobudo in imajo večji vpliv na potrošnika, od države in cerkve, spreminjajo njegove navade. Zato so se odločila, da bova podrobno strukturirala tudi strategije umetnika, kako naj ravna v odnosu do monopolistov. Tukaj so izdelala celo paleto različnih strategij, ne bom vseh pojasneval, ker nima dovolj časa. Zame osebno je najbolj zanimiv strateški reformist, ki skuša v doseči pogojno svobodo. To pomeni, da njegova atraktivna zunanjost vključi v program tega kulturnega dogajanja v nakupovalnem središču, hkrati pa populacijo izrabi za produkcijo lastne umetnosti. Umetnik se mora organizirati kot poslovni sistem, izdelati mora sistemsko strategijo, da pa to lahko izvede, mora pa postati inženir, podjetnik, ekonomist, sociolog in znati mora povezovati vsa ta znanja. Najpomembnejše je pa vsaj zame, da ima idejo, da ima vizijo. Če nima vizije, je vse, potem celoten poslovni sistem ne bo inovativen in mislim, da nima smisla početi novo medijske umetnosti. Global Art je projekt, ki spreminja potrošniške utripe in želje s pomočjo te naprave, ki se imenuje Symbiomat, v generirane podobe. Te podobe se pa potem strukturirajo v višji red, to je v digitalno umetniško družbo. Gre za prvi primer postavitve avtonomnega umetniškega sistema znotraj trgovskih središč. Zakaj meni ni bilo pomembno ustvariti sistem, ki producira artefakte kot produkte, ampak izdelati celoten umetnostni sistem, torej da potrošnik postane umetnik, hkrati kustos, kritik, na forumih obiskovalec galerije, v sistem pa postane nov medij, ki omogoča tudi galerijo. Symbiomat je ta realen, ne virtualen del
To je v bistvu vmesnik, ki omogoča pretvorbo srčnega pulza v podatke, ki jih sam računalniški sistem lahko obdeluje. Torej gre za iz analognega v digitalni signal. V sistem je priključen na internet, to pomeni, da lahko potrošnik, ki generira znotraj kupovalnega središča lastno mino, pride domov, se poišče v galeriji in če ima doma varni printer, si lahko delo izprinta, gor pa vse piše, kdaj je naredil, kdo je naslov dela. Sam sociološki vidik Global Art je to, da kot že rečeno, globalni monopolisti producirajo potrošniške želje, prihaja do presežka želja, ki jih ima potrošnik, to pomeni, da njegova kupna moč ni več dovolj zadostna. Tam sem skušal kompenzirati to frustracijo pomankanja kapitala s tem, da sem skušal te nerealizirane želje strukturirati v sistem, ki bi vse v virtualnem svetu skušal realizirati te želje in potrebe. Global art sistem je v bistvu bliže konstruktivizmu, se sicer nahaja znotraj nakupovalnih središč, vendar ne gre za popartizem, ne gre za zonalni blišč, tudi sam simbiomat je čim bolj neutralen, nepopisan, na njem piše samo to, da se vsi naslovi, da se lahko potem potrošnik znajde doma, da se poišče v sistemu. V bistvu je dobro prispodoba, zato sem prinesel tudi delo, ki sem jo lani realiziral. Vprašanje je bilo, kaj je danes sublimno v umetnosti. V bistvu sem rekel, najvišja v zavesti je blagovna znamka, ki se je v zadnjem desetletju pri nas strukturirala in to je blagovna znamka Mercator. Zaparkiral sem jo na paleti kot sodobno relikvijo. Torej, če primerjam, gre tudi pri temu ne gre za popartizem, kajti zunanščina niti ni tako pomembna kot ta notranjost, ta religiozen občutek množic, ki se v bistvu realizirajo skozi potrošnjo. V bistvu je bliži Malevičevemu črnemu kvadratu kot pa, ne vem, ameriškemu pop-artu v Warholu in tako dalje. Sistem raste, število uporabnikov raste in se razvija. Potrošniki niso samo gledalci, ampak postanejo soustvarjalci družbe. Torej, ne gre več za ločenost od življenjskih procesov, ampak za samo prepletenost s potrošništvom. V bistvu je potrošništvo hrana za to, da sistem lahko deluje. Estetski vidik same generirane podobe je ta, da potrošnik lahko vpliva na tekst, torej da svojo idejo. Tukaj imamo na sliki primer Marine Grženič, ki je izrazila želja, da bi bila bogatejša, bi rič. Kako se je pa zgeneriral ta puls? Torej, sistem se vpraša 4x na minuto, koliko je poprečen srčni utrip in število, da nimo, da je to število 90, se potem zdeli in število deliteljev je odvisno od tega, koliko bo v posamezni točki naprej, koliko se bo razvejal sistem. Barva je odvisna od ranga, če srčni puls med 90 in 80 je taka barva, 90, to je celoten barvni spektr. Nakratko, potrošnik lahko vpliva samo na tekst, na kompozicijo, pa indirektno vpliva njegov srčni puls in pa potem ta algoritem, ki naprej strukturira, torej matematični del. To je baza podatkov, strukturira se s pomočjo povezav. Povezave pa nastanejo glede na to, če ima potrošnik v določeni točki sorodno srčni utrip kot kolega soustvarjalec. Projekt je bil realiziran najprej predstavljen v okviru 10. mednarodnega festivala računalniške umetnosti v Mariboru, v City centru. Tam je bil tudi študentski forum, kjer smo razlagali naše strategije. Potem je bil predstavljen v galeriji Escape v Gradcu. Galerija ima svoj prostor, jaz sem ga pa raje postavil v baru, da je ta socialni vidik. Potem je bil tudi realiziran v Bežigrajski galeriji 2.